Poznaš li slovensko krajino? Prekmurje, Panonije davne milino. Tam sonce ne sije topleje, bolj ljubka neba ni sinina. Še luna ne sveti mileje in vendar se ta ti krajina v srce. Srce kot ljubezen prismeje. Hvaljen bodi. Ne reko me, Jožef. Zanimivo je, da čim starejši je človek, pozablja tisto, kar je bilo včeraj, pozabi še tisto, kar je bilo trenutek prej, spomina pa se nežnih let. Moj spomin sega zelo, zelo daleč nazaj. Moja stara mati, ko je šla v Bogojini v cerkvi svetemu Pajilu, je mene nesla. In tega se tako spominjam, da sem gledal, kako je nekaj belega dal župnik v usta moji babici. Trije otroci smo bili in v vseh, pravi, sem bil najbolj, kako bi rekel, živahen, nemiren. Tako pravijo. Jožef Smej se je rodil 15. februarja 1922 očetu Jožefu in mami Ani. Zibka mu je tekla v Bogojini, kjer je odraščal ob starejšem bratcu Ivanu in mlajši sestrici Mariji. Njegovo življenje je bilo od vsega začetka prepojeno z vero. Z babico smo li rožni venec. Seveda včasih se deca naveličajo, pa je ona kljub temu, pa ti ostane nekaj tistega. Nedelja, vsi k maši. Med delavniki bosi smo hodili. V nedeljo pa smo se vsi obubali. Te bila res nedelja, se je poznala. Poglejte, že takrat igrala sva s bratom mašo. Jaz sem bil organist. Brat pa je bil mašnik. Sva igrala mašo, kot sva videla v cerkvi. Recimo, otroci na vasi, kak je to bilo veselje. Smo si sami delali igrače. Enkrat nas je en oče pregnal, ker smo že imeli vse napravljeno za letalo, če da bomo sedaj mi, smo že deca. Zdaj bomo mi leteli gor, da se pa bejšte to, da bo. No, potem pa po leti, ko je trup delo kosit in brat dvele starejši je moral vstati pa iti z očetom kosit, jaz sem pa spal naprej. Leta so hitro minevala in Jožef je sedel v šolske klopi. Do tja pa ni imel daleč. Prek ceste je bila šola. Tak moja hiša, tako blizu. Tako da je, ko tam zvonilo, sem lahko že bil v šoli. Verok je poučeval župnik Ivan Vaša. Tam bil velikanski zemljevid sveta.
On je na tiste velikanski tabli, ko sem bil 8 let star, pokazal, poglejte, deca, tukaj se je rodil Jezus. Eno točko pokazal, Betlehem. Sem si, joj, kako učen je ta naš župnik, da zna pokazati, kje se je Jezus rodil. Hvaljen bodi. Ne veliko, moj Jožef. Kaj pa ti v tem mrazu? Minus 20, je? Si zato. Zato sem prišel k vam. Rad bi se malo pogrel, zebe me ko psa. Se ne bom dolgo. Pridi. Ja. Nastopi naprej. Sedi tu na slavjaču. Se bi vi tudi navadno stal dober. Če hočeš, lahko malo zadrevljiš. Jaz bom delal svoje. Vi ste Jožef, ne? Jaz sem tudi Jožef. V tem sva si enaka. Ne samo v tem, še v marsičem sva si enaka. Večer, preden sem zjutraj šel v gimnazijo, sem pasel krave, potem pa celo noč kašlal. Sam ne vem, kaj me je gnalo, sam ne vem. To vem, da sem materi ušel. Me je zabranila, pojdi, veš. Mama se je bala za to. Da ga je gnala želja po izobrazbi ne preseneča, saj je bil odprte glave in med najboljšimi učenci. Po 4 letih osnovne šole se je vpisal v gimnazijo v Murski Soboti. Spremni izpit je bil iz slovenščine. To je šlo, gladko mi je to šlo. Potem pa matematika. 4 operacije matematično. Že beseda operacija. Gledam bolnika, ko ga režejo. Groza ob misli na operacijo pa ga ni odvrnila od tega, da bi šel študirati medicino. Po opravljeni maturi se je podal v Ljubljano, kjer pa je ostal le mesec dni. Pisalo se je leto 1940 in božja previdnost je bila na delu. Pa je prišel Ivan Bucko, bratranec, prišel v Ljubljano, pa mi je rekel, vojna bo, pa sem se mislil, če bo vojna, umrem rajši kot duhovnik. Ivan Pucko, vzemi me seboj v Maribor. Če bi jaz ostal v Ljubljani kot študent medicine, da me Pucko ne bi pritegnil, potem bi najbrž zašel v te strankarske boje. To nas je neslo, katoličani, razdeljeni. Eni so bili stražarji, drugi mladi borci, tretji ne vem kaj. Vsi krščani in razdeljeni med seboj. Komunisti so pa znali držati skupaj. Veste, takrat je vse vrelo v Mariboru. Minister v Beogradu je sklenil pakt z Nemci in sokoli pa liberali pa to v Mariboru. Po celem mestu so vpili rajši rad nego pakt. Z mojim kolegom v Talarju seveda sva šla prek Dravskega mosta
In seveda dekleta takrat so imeli v rokah rdeče nagelje in vsakemu tudi nama pripela nagelje, češ, rajši vojna kot pa pakt z Nemci. 1. april 1941. 6 dni pred začetkom vojne so razpustili mariborsko bogoslovje. Jožef se je za kratek čas vrnil domov, nato pa pot do duhovništva nadaljeval v madžarskem Sombotelu. Leta 1944 ga je tamkajšnji škof predčasno posvetil starega komaj 23 let. Zdaj pa tako. Rusi so že prihajali proti Sombotelu. Slišali so se njihovi tanki pa topovi od Blatnega jezera. Potem pa je škof rekel, če hočete, ne silim vas, 3 dni, 4 dni boste imeli do ovne vaje, pa vas posvetim 8. decembra. Kaj smo druge hoteli? Ne silim vas, vam pravi, dijakoni ste, posvečeni ste, dijakona. In tako je prišlo do tega. Nikoli odšla iz spomina. Iz spomina ne bo ti takrat... Ne. Ne bo ti tedaj... Ne. Čuj, si že večerjal? Sem. Bolniki v naši bolnici so mi na skrivaj prinesli meso. Bolnice? Kaj nisi več v Rakičanu? Ne, že teden dni nisem bil tam. Tam so sami norci, vsi skupaj. Ravnatelji kričajo nad mano, da se jaz ne znam obnašati, pa take reči. Gospod župnik, malo sem stegnil roko, pa sem ga tu ponosil. To mu je pricvrljalo, čisto malo, nič takega. Sam si je kriv, kaj pa je tako tesno stopil k meni. Ravnatelj te je nagnal? Ne, se me ne more. Občina plačuje za mene. Gospod župnik, jaz sem tako železni lonec, meni takoj vse prekipi. Ja, meni si res vzkipljiv. Ampak, veš, ni prav, da se začneš za vsako malenkost pretepati. To je samo igra, gospod. To je igra, igra. Če koga tako malo po nosu, drugi to preveč res najmejo. Pa tudi branim se tako. Poete štejo za meteorje. Njih let kot žarnovk, komet, razširja duš obzorje. Nato kot roža, ki razvije cvet, v Olimpa presadijo jih pogorje. Gospod nebeških čet, še zdaleč nisem tak poet. Moj skromni psalem ne seže do višine palem, globin človeških ne preorje. Je kapljica, nikakor morje, neznatna kapljica na situli. Morda pa v krošnjah vaških lip odžejo ptice vsaj za hip in bolj kot vsi bleščeči tituli. Ves čas, že kot kaplan, je Smej pisal pesmi, ampak nekako sramežljivo jih je skrival in je vedno govoril, da ima v kovčku spravljene pesmi in da jih ne bo nikoli objavil in da bo potem, če bo umrl takole nepredvideno, naj ta kovček uniči oziroma zažgal te pesmi, ker niso nič vredne, nič pomembne. Ampak ni pa imel toliko moči, da bi vrgal v peč. To je sam pripovedoval. Ampak potem je prišel čas, da vseeno se je upogumil in te pesmi pokazal, so ljudem bile všeč in jih je potem tudi dal natisniti v zbirki Kaplja na vedro. To je vzel iz Svetega pisma naslov, torej nekaj majhnega na nečem velikem. Jožef je nekoč rekel, da vsi v duši nosimo pesmi kot spomin na davno izgubljeni raj. Njegove pesmi so psalmi, molitve, ki izkazujejo veličino Božjemu usmiljenju, odkrivajo človeško majhnost in lepoto stvarstva. Zanimivo je to. On se rad, dokler so mu moči dovoljevale, prišel domov in se potem sprehajal, veste, okrog, hodil okrog, ne. In enkrat sem ga, čeprav on mene ni videl,
je šel tukaj od kapelice svetega Urbana iz cerkve, ščevlje v rokah in bos, hlače pa pozvite. In je užival v tem. Še večkrat, ko je kam prišel, komaj čakal, da gre v to Božje stvarstvo in postane del tega stvarstva, tudi s tem, da čuti zemljo pod svojimi nogami, ampak on tam ni samo se sprehajal, ampak je spet molil. En tak čisto preprost dogodek je bil, smo enkrat peljala njegov avto na servis. Pa sva potem kar tam počakala. V enem gozdu sva hodila sem in tja, se pogovarjala o rožah, ki sva jih gledala, pa o hroščih. In ko sva latinsko molila brevir, je sva med molitvijo tudi kake hrošče zagledala in je kar v molitev vključil potem tudi tiste hrošče, ki sva jih tam videla, v katerih sva se prej pogovarjala. Za njega molitev ni izpolnjevanje nekih obrazcev, molitev kot nekaj formalnega, ampak molitev, ki je nekaj bivanskega in v katero vključi vse, kar se v tistem trenutku nahaja okrog njega. Ne? Zgodilo se je nekega zimskega dne v Mariboru, ko je šel škof Smej lepo po parku na sprehod in pri treh ribnikih tam zgoraj je bil tako zatopljen v molitev in brevir, da je kar hodo, voda je bila mičkena na začetku ledena, zaledenelo jezero, ampak ne do konca. In potem je kar naenkrat padel noter in so ga začeli reševati. In to že, ko je bil v letih, a ne pri mladih dneh. Molil je in moli. Ko sem se večkrat že z njim kam peljal, je škof Smej vedno začel pa rekel, zdaj pa bomo molili. Včasih kake molitve, ki smo jih vsi znali, včasih, na primer, litanije, ki jih jaz na pamet sploh ne vem, on jih je cele zmolil na pamet. To samo kaže, da je res molitev njegov vsakdanji kruh. Konec vojne je mlad duhovnik Jožef dočakal v Dobrovniku, kjer je bil za kratek čas upravitelj cerkve. 1. junija 1945 pa je bil imenovan za kaplana v Turnišču. Potem pa dobim naenkrat poziv za vojsko, za vojaški rok. In tako sem potem prišel v Zagreb kot navadni vojak, borac. In potem, seveda jaz naivnež, v kasarni brevir, javno molim z brevirjo. Še celo to, da sem šel maševat v bolnišnico sestram, da bi sestre. Mene v vojaški obleki so spremljali vse do kasarne. To je gledal ves Zagreb. Takoj drugo jutro je že motorjem prišla ozna. Sem mislil, da me bodo ustrelili, pravi. Kaj si je delal tam? No pa, hvala Bogu, kratko zaslišanje. Vprašanje zunanje oblasti sploh nam ni bilo neko pomembno vprašanje. Iz česa to lahko razberemo? Zato, ker odgovarjajo v bistvu samo na kakšne izzive, ko gre za to vprašanje, sicer se sploh tega ne dotika. Če res iščeš Božje kraljestvo, ne zemeljsko, potem lahko v vsaki obliki zemeljskega kraljestva najdeš možnosti za svoje poslanstvo, posredovanje Božjega kraljestva ljudem. Po končani vojaščini je odšel v Mursko Soboto. Dolga leta je služboval kot kaplan, kasneje pa kot župnik in dekan. Tam se je srečeval tudi s protestanti. Do njih je vselej gojil spravljiv in spoštljiv odnos. Sem vsak dan zjutraj šel k bolnikom, preden je bila vizita. Pa je obiskoval redno tudi senior Hari Leopold. In so ženske včasih rekle, rada bi se spovedala,
On je rekel, bom jaz poklical kaplana. To je bilo sodelovanje ekumensko. Enkrat pa, krst. Enkrat dobim strašno pismo od Harija. Pravi, tega se zmožni so vi papinci, da bi isti uri krstite. Krščen je bil v Luteranski cerkvi, jaz sem pa krst v Katoliški cerkvi. Ker mi babice pa to niso povedale, eto je tudi ženska. Če bi mi povedal, se vrega ne bi krstil. Hudo pismo mi je pisal, jaz pa na mesto, da bi pisal nazaj, še v to knjevo, pa tako oprostite. Če bi jaz vedel, da ste vi krstili, ne bi tega naredil. Ker ena vera, en krst, pa sva se lepo pobotala. Kar dobro so ga tukaj tudi ljudje drugih verskih skupnosti sprejeli s spoštovanjem, moram reči, tudi iz osebnih izkušenj. Vedno je bil takole, je priznal prisluhniti, je znal pametno premisliti, odgovoriti, je vedno bil, rekli, toleranten in razumevajoč v tem pogledu. On je eden od prvih duhovnikov v naši župniji, ki je začel z pastoralo Romov. Se je zelo trudil tudi za to, da bi Romi nekako ne samo versko, ampak tudi kulturno, znanstveno napredovali. Njegova velika želja je bila, ko je bil tukaj duhovnik, da bi tudi kakšen Rom iz naselja Pušča začutil klic in se odločil za duhovništvo. Njegova pastorala ni iz knjig, ampak je iz življenja. Še danes ga ljudje po tej župnija, kjer je bil, dejansko se spominjajo kot človeka dobrote. Bil sem pri njem pri krstu, bil sem pri njem pri birmi, pri svetem obhilu, učil me sedem razredov veruka. Oni so pa bili bolj lekar, bi človek pravo, nežni do te edici, štere so včeli, ko so jih ne bogale. Daj so mi nagajali pozadi dečki, ne. Potem je imel eno palico, je parkrat udaril po tla in nam povedal zdaj, če bomo pridne, nam pove pravljico neko in bomo šli domov. V domu za starejše, v Ratičanu, ko so tisti voditelj tega doma nekako prepovedal obiskovati te bolnike in prinašati sveto upajilo, pa je šel tja na občinsko upravo, in je tam poznal neko svojo sošolko iz gimnazije. No, pa perče veseli pravim, vsi so v šolka ali nisi, sem, kaj pa je. Ravnatelj nas ne pusti tam ti uboge upajati pa spovedovati. Pojdi nazaj pa delata, kakor sta nam delala. Prijem nazaj, tam že prav že bem dobil. Veš, to je. Ja, on se je znal nekako z vsemi najti stik. Zato, ker je bil človek na mestu. Ni sam pri sebi nekaj modroval ali se jezil, ampak je šel tja. Tistemu človeku mu rekel, ja, kaj pa to delate, pa vendar nam dovolite, da bomo to in to delali. In je dosegel, kar je pač želel. Usmilil se Bog bo, seveda, če k njemu nedolžni glas kliče. Upije, to bo boljše. Ne? Brez srda Bog zemljo pogleda. Kaj še ne spite, gospod? Če ne greste spat zaradi mene, bom pa šel.
Jožef, kam bo šel v tem mrazu? Sploh pa moram še zmoliti. Jutri se vrnem v Rakičan. Jutri. Rad bi vas nekaj vprašal, gospod. Je res, da se vi še vedno vsak dan učite? Ja. To se mora vsak duhovnik. Se je tudi vsak zdravnik. Pravzaprav vsak človek. Kdo ti je pa to rekel? Tista zmešljena cifra kojce. Tista, ki ima vedno toliko zapovedati. No. Gospa Cifrakova ni zmešljena, veš. Govori veliko jezikov. Francosko, nemško. Na to jaz nič ne dam. Gospod, noro se oblači, rože v klobuku. Dajte, da bi... Če to ni noro. Po starem se oblači, zato, ker ima toliko starih oblek. Menda je grofovskega rodu. Je res, gospod, da se vi učite za škofa? Pa to je noro. Kdo ti je to rekel? Tista zmešljena cifrkojca. No, če pa ona to govori, bolj pa nič hudega, ne? Se praviš, da je zmešana. Tudi zmešani včasih kaj pametnega povejo. Mogoče pa se vi učite za škofa, pa tega sploh ne veste. Sprejeli ste me, gospod. Lepo ste me sprejeli. Leta so minevala in prišel je čas, ko je Jožef zapustil njemu tako drago Prekmurje. Odzval se je klicu v Maribor, kjer je bil leta 1969 kot prvi Prekmurec imenovan na mesto stolnega kanonika. Tem pa grem meseca julija, je bil en tečaj pastorani v Mariboru, pa naproti prišel škof Držečnik. Pa mi reče, ali ne bi vi postali kanonik, stolni kanonik. Gospod škof, dajte mi 2 tedna za premislek. Dobro, sem šel nazaj. Tem pa je prišel en voznik, pa se mu potožim. Škof me želi, da bi postil soboto, pa da bil kanonik. On pravi, škof ne bo nič zameril, ampak nekaj mogoče bi ostalo v njem. Tako je sem potem pristal z veliko nostalgijo po Prekmurju. Gledal sem proti stolnici, če je kak parkira kak MS, Murska Sobota. Potem pa rečem škofu, da bi jaz šel, že sem bil kanonik, da bi šel za župnika. Rekel, potrpi. Sem danes tukaj. Dosti krat so mamca rekli, prišel je domov, pa je pravo, veš, tak pa tak, jaz mu mogel iti v Maribor. Mamce so pa že na posteli bili, pa so rekli, Jožek, tudi to je Božja volja. Sprejme, joj, sem prej mama, na tako, to je veliko mesto že, pa ges, kak naj ga en Prekmurec tajden.
boš se že znašel. Če te bo kliče ta, da ti da omočka, boš se tudi tam znašel. Jaz sem edini nečak škofa Smeja, našega vičeka, pa ko sem jenej tako še govornik, ni raje še eno zaspevljava. Kje so tiste stezice, k so včasih bile? V škofu Jožefu imamo živo legendo prekmurske vernosti in seveda prekmurske zgodovine. On je res ostal prekmurec po srcu, po duši. Ko pridem k njemu, me takoj zazdravi vprašanje, kaj novega. Doma, domači župniji. Ne? Domača župnija mu je v resnici res zibelka Božjega otroštva. V Murski Soboti sem bil, kako je pravil, papež in cesar. Potem pa prideš na škupijo, tam sem bil zadnji na škupiji. Pa sprva, kako da nisem do menega dela imel pravega. A delo je prišlo. Veliko dela. Bil je v pomoč škofom Maksimiljano Držečniku, potem Vekoslavu Grmiču v tistem prehodnem obdobju, velik sodelavec in pomočnik škofu, nadškofu Francu Krambergerju. Če smo včasih malo prišla na vzkriž, malo, sobratko. Ti sem rekel, veš, dragi škof, Franc, jaz nisem tebi obljubil pokorščina, pa k Sombateljskemu škofu. Ti pa pojdi v Sombatelj. V Sombatelj ni odšel. Ostal je v Mariboru, kjer ga je papež Janez Pavel II. Imenoval za pomožnega škofa. Bilo je 25. aprila 1983. Ko smo bili posvečeni za duhovnike v Sombatelju, ni bilo tiskarne. Smo si podobice napisali. Moja geslo je bilo Ave Maria. In to sem potem, ko sem postal škof, raztegnil malo. Ave Maria, gracia plena, recordare ecclesia tu je. Slovenščina pa seveda, milosti polna, spomni se. To je bilo njegov, tako je kot vodilo skozi vso duhovniško in tudi sedaj škofovsko poslanstvo. To je bilo na neki način vademekum, nekaj, kaj je bilo stalno pri njem in kaj ga je spremljalo. Sopotnik njegovega življenja in dela. Leta v Mariboru so ga navdajala z domotožjem. Iskal je stike, poti nazaj in končno našel. Stopinje. Ustanovil je zbornik, namenjen duhovni, kulturni in vsestranski ustvarjalnosti v pomurskem pastoralnem prostoru. Stopinje izhajajo še danes. Prekmurje se je zapisalo v njegovo dušo in srce. Posvečal se mu je z močno ljubeznijo, ki odseva tudi v njegovih literarnih delih. Bil je res eden zelo zavzetih, temeljitih raziskovalcev naše preteklosti, ki je potem to tudi opisal predvsem v literarni obliki. Prevzeli so ga duhovniki, ki so službovali pred njim. Veliki literati, prevajalci in narodni buditelji. Mikloš Kuzmič, Ivan Baša, Franc Ivanoci. Nastali so romani Po sledovih Zlatega peresa, Psalmi vaškega župnika in Ivanocijeva skrivnost. Škof Smej pa je ta spoznanja o teh ljudeh znal tako ubesediti, da so ljudje to brali, da so spoznavali te naše ljudi, se od njih bogatili in postajali bolj ponosni. Pa vendar nekaj smo, če so naši predniki ta, oni, tretji, četrti, toliko naredili, potem tudi jaz moram danes nekaj narediti za to naše okolje, za ta naš svet, za lepšo prihodnost.
ko je človek v 95. letu življenja čustvuje drugače. Njegove misli so, ali vsaj morajo biti, pri nebeškem očetu. Ko je Jezus iz Nazareta s petimi ječmenimi hlebčki in dvema ribama čudežno nasitil 5000 mož, so ga Judje hoteli postaviti za kralja, odlikovanje. Toda on se je umaknil. Jaz se nisem umaknil. In sicer, ko sem bil kot bogoslovec, so predstojniki pripravili zame posebno priznanje in sem odklonil. Duhovni vodja pa je rekel, nisi prav naredil. Če ti kdo kaj da, za eno roko sprejmi, z drugo roko pa izroči Bogu, kaj ti končno vse je od Boga. Njegova prizadevanja so dobila potrditev v najvišjih državnih odlikovanjih. Prejel je madžarski križ za zasluge, priznanje za življenjsko delo in red za zasluge. Do sebe pa bi rekel, je bolj strog kot do nas, kot do drugih ljudi. Želi narediti tisto, kar čuti, da je potrebno, da je njegova dolžnost. Če je tisto težko ali pa včasih manj težko, ampak kar je potrebno, to naredi. Ve, da nikdar ne sme pravi biti brez dela. On mora vedno nekaj delati, ker Bog ga je zato ustvaril, da naredi nekaj dobrega na zemlji. Se pa s tem ne hvali, se ne povzdiguje, ampak v bistvu to dela tudi zato, da bi drugim dajal pogum, da bi mu sledili. Po zajtrku se posveti ponavadi študiju, obvezno gre po kosilo na sprehod in potem zopet dela, jaz mislim, da kar do poznih ur kdaj, tako da je po eni strani zelo delaven, po drugi strani ga pa občudujem tudi, da skrbi za svoje zdravje in ta red, ki ga ima, mislim, da ga tudi drži po konci in ga ohranja pri zdravju. Sem vesel, da še nisem v domu. Ker tu le imaš poleg univerzo pa knjižnico, da lahko je napišeš. Hoja za Kristusom pravi takole, nikoli ne bodi brez dela. Prvo beri, piši, moli. Sem original grelotinski, na tretjem mestu je moli. Če bereš, tudi lahko moliš. Če pišeš, tudi moliš. Ko gledam po Mariboru, pa se mislim tega, mi grešna misel pride, ta pa je manj vreden, star je. Takrat pa se mislim, s tem žališ Boga. Ker je on podoba njegova. Takoj si preženem to misel. Kakor hitro samo pomisliš, da sodiš človeka, si moraš mi, da tem sodiš stvarnika njegovega. Ker samo Bog vidi v dušo. Če pomislimo, saj je teolog, duhovnik, škof, pisatelj, pesnik, prevajalec svetega pisma, poliglot, duhovni mislec, da kljub vsej izobrazbi, kljub vsem, če hočete tudi naslovom, ostaja majhen, mali pred Bogom in tudi pred človekom. Kar je konec koncev v resnici odlika res velikih ljudi.
Oni so šli po ceste, če je trebelo komi dati obleko ali ne vem ka, oni so slekli pa se tisto človeku dali. Nekega nedeljskega popoldneva sem videl, kako je iz okna vrgal dol par čevljev, beraču. Zakaj jih ni nesel? Zato, ker ni hotel, da bi mi to opazili. Ko so ti čevlji prileteli oziroma padli na tla, je berač še vzel iz teh čevljev tudi nekaj denarja. Škof Smej je vedno pripravljen pomagati, vendar spodbuja tistega tudi, ki mu pomaga, da dela korake. Naj se bo to revež, tudi revežu ne da kar tako samo denar pa pojedi, ampak vedno da tudi nauk. Tudi živijo v tem smislu, kar oznanjajo, kar delajo. In mislim, da jih Bog tudi zato tako ohranja čilega in tako dolgo zdravega, ker takšnega rabimo mi vsi. Domine labia mea apertis et os meum annuntiabit laudem tuam. O, Gospod, kako sem bil nevoljen, ko je prišel pa me motil. Če bi tehtal sebe pa Jožefa, koliko na boljšem sem jaz od njega. Vse mi je šlo zlahka v življenju. Ljudje so me imeli radi. Njega noben v življenju še ni pohvalil. Noben se ga ni razveselil. Še mati ga ni več marala, ko je spoznala, da je drugačen od drugih otrok. Tri ure so bile potrebne, da sem te spoznal in te s tem siromakom poistovetil. Bodi milostljiv meni nevrednemu, kaj te le kaplja sem, kaplja na situli. Zdaj pa rad.